Čeprav še ni 100 dni, ne, si seveda moramo tudi dovoliti kakšno besedo o delovanju, funkcioniranju slovenske vlade. Prvi koraki vendarle kažejo, da filozofija delovanja te vlade ne bo bistveno drugačna, kot je bilo delovanje Pahorjeve vlade ali pa vlade Alenke Bratušek. Vse te tri vlade, vsem je skupno to, da so veliko več pozornosti namenjali politiki distribucije, nekakor pa ne temu, kako zagotoviti zakon gospodarstva. Torej, večji podarek je, tudi sedaj smo videli ob rebalansu proračuna, večji podarek je o tem odhodkovni strani kot prihodkovni. Vlada bi morala vendarle čim več storiti za neko finančno konsolidacijo, ne pa da se veča javni dolg in ustvariti neko pozitivno gospodarsko davčno okolje. In z višanjem davkov, kot to sedaj ta vlada že počne, že v prvih tednih, to zagotovo k temu ne prispeva. To pomeni, da v prihodnje ali pa kmalo ne bo novih investicij v nova delovna mesta, ki lahko dolgoročno edino prispevajo k gospodarski rasti. Mi države blaginje ne moremo graditi na zadolževanju in povečanju primanjkljaja proračunskega. Imamo tudi pripombo na delovanje vlade, na njeno funkcioniranje, že to, da ima težave z iskanjem ustreznih imen za popolnitev ministerske ekipe in to na mestu gospodarskega resorja, ki je zelo pomemben, se mi zdi prav neverjetno. Ne. Vlada ni zamujala, ko je šlo za menjavo vrhov represivnih organov, tukaj mislim na generalštab, pa na policijo, pa vojaško obveščevalno službo in pa predvsem civilno obveščevalno službo, ampak na teh področjih je relativno brezkompromisno zamenjevala ljudi, kar je težko primerljivo s katerokoli drugo vlado v doslej v Sloveniji. Sinoči so se dobili, ne bolj odgovorni za politično stanje v Sloveniji, pri predsedniku vlade, pogovarjali so se o treh stvareh, med drugim tudi o izvedenem zakonu za fiskalno pravilo. Kot veste, je Slovenija že eno leto v neustavnem položaju. Mi bi morali že lani, konec lanskega leta, sprejeti ta izvedben zakon, ki bi zagotavljal trajnejšo neko normalno funkcioniranje države, finančno disciplino in bi zagotovo tudi zelo ugodno vplival na gospodarsko situacijo, na gospodarsko klimo. Zato ker, če imajo investitorji, ki vlagajo v gospodarstvo neke garancije, celo ustavne in zakonske, ne, potem je seveda okolje za njih veliko bolj privlačno in manj tvegano, kot če te garancije ni. In to je ključna funkcija in naloga fiskalnega, zlatega fiskalnega pravila. Pozdravljam dejstvo, da so se vendarle sinoči, vsaj tako je po skopih informacijah, odločili, da bodo pristopili k pripravi tega zakona. Veliko bolj pa sem razočaran nad pristopom k drugi osnovni temeljni nalogi vlade, to je privatizaciji. Vlada je očitno prisluhnila sindikatom in pa skrajnemu levemu polu na slovenski politiki, ki zahtevajo strategijo privatizacije. Ne? To pomeni ponovni odlog privatizacijskega procesa, to pomeni odlaganje in bolj, ko bomo odlagali z privatizacijo, več besede bo imela politika v slovenskem gospodarstvu. Vi veste, da je slovensko gospodarstvo v primerjavi z ostalimi tranzicijskimi državami še vedno najbolj socialistično. Ne? Imamo največ državne javne lastnine in to je seveda dokaj ugodno za tiste, ki imajo politično moč, zato ker so odločajo v gospodarstvu. Ne? Mi bi morali čim prej ločiti politiko od gospodarstva in čim prej pospešiti privatizacijske procese, če hočemo, da bo slovensko gospodarstvo bolj zdravo in da bo v njem manj korupcije.
Konec prejšnjega tedna je zaznamovalo tudi vrnitev mandata Janezu Janši. Državni zbor je naredil kar precej umazano dejanje in mu je praktično mandat oduzel. To dejanje bi lahko primerjali z tistim iz leta 2000, ko je tudi državni zbor popravljal ljudsko voljo, ki je bila izkazana na referendumu, ko govorimo o večinskem volilnem sistemu. Zdaj so dobili kar precejšno klofuto tisti, ki so to počeli, in jaz bi pričakoval, da so fer in da tako dr. Brglez kot dr. Horvat prevzameta tudi politično odgovornost za to politično avanturo, ki ste jo sprejela in sproducirala. V soboto je Slovenska demokratska stranka imela tudi posvet, pa potem svet, pa še izvršilni odbor. Bil je nek normalen posvet, mediji so namenili kar velike pozornosti, oziroma ste namenili temu dejstvu, govorili se je o klauzuri in podobno. Nekateri so pričakovali kakšno nezaupnico predsedniku stranke, čeprav je bilo to popolnoma nerealno pričakovanje, glede na to, da se je Slovenska demokratska stranka postavila za svojega predsednika že ves čas, tudi na dan, ko je bil zaprt, smo ga spremljali in stranka je bila vedno dokaj enotna, stala za svojim predsednikom in ni bilo realno pričakovati, da bi na posvetu prihajalo do takšnih idej. Še manj pa tudi na svetu. Nasprotno, stranka je ponovno z posebno izjavo, ki ste jo verjetno vsi dobili in je tudi na spletni strani stranke podarila ne samo to, da popolnoma podpira svojega predsednika, ampak tudi pričakovanje, da bo ta proces Patria, za katerega trdimo, da je krivičen in pa politično motiviran, čim prej zaključen. Ravno v zadnje leto, odkar poteka ta proces, v katerem so bili narejeni pomembni procesni koraki, vedno takrat, kada so sledile volitve, to je prav neverjetna koincidenca, je stopnja zaupanja ljudi v pravosodje je močno upadla. Po podatkih iz Evropske komisije komaj vsaki peti Slovenec zaupa slovenskemu pravosodju. To je primerjavi z Dansko in Finsko, kjer je kar 85% državljanov zaupa svojemu pravosodju, sodnem sistemu, izjemno nizka številka. In bo treba nekaj postoriti. Jaz mislim, da bi morali ne samo reformirati pravosodni sistem, ampak narediti tudi temeljite kadrovske premike na tem področju, sicer državljani Republike Slovenije ne bodo bolj zaupali sodstvu. Zaupanje sodstva pa je ena od predpogojev za delovanje pravne države. Na svetu, ne, če se vrnem nazaj, smo tudi poudarili, sprejeli nekatere izhodišča za nadaljno delo ali pa neke usmeritve. Poudarili smo, da bo, najprej smo ugotovili dejansko, da Slovenska demokratska stranka res skoraj samotni jezdec, kadar gre za varovanje nekih osnovnih načel, principov in vrednot, ki so povezane z samostojno Slovenijo, z demokratizacijo. Slovenci smo bili pred 25 leti nekako bolj enotni v vrednostnem političnem prepričanju. Takrat smo govorili, da je vendarle obstala neko jedro, neko središčno jedro demokratičnih vrednot in smo se zbrali okrog teh vrednot. In je bilo, torej, velik delež slovenske nacije je podpiral demokratizacijo, normalnost v gospodarstvu, tržno gospodarstvo, pluralno politiko, varovanje človekovih pravic in svoboščin. To so bile neke osnovne vrednote, ki so si jih Slovenci takrat zastavili poleg osamosvajanja Slovenije in evropeizacije Slovenije.
Danes sam po sebi te vrednote niso več tako v središču, niti ne kar, kadar govorimo ali pa ocenjujemo z tega vidika nacionalne politike ali pa državne politike. Ne samo spomnim, da slovenska država ni obeležila recimo padca berlinskega zidu pri nas, ne? Ali pa lahko bi rekli ljubljanskega zidu, ni neke slovesnosti ob ustanovitvi Demosa, ki je bil takrat ključen akter osamosvojitvenih in demokratizacijskih postopkov. Vse države, tranzicijske države, postkomunistične države se spominjajo teh pomembnih dogodkov, ki so pripeljali vendarle do nekega, vse takrat se zdelo triumfa demokracije v Evropi, v vzhodni Evropi, pa ki se nadaljeval ta val tudi v nekaterih drugih državah in drugih regijah sveta. Torej, kot da se odpovedujemo recimo tem osrednjim vrednotam, marsikdo bi danes raje videl, da je Slovenija bolj povezana z Kremljem kot z Brusljem in tako naprej. Ne? Še veliko stvari, v kateri bi se je zadnje leta ali pa zadnje 20 let in pol ta kulturno vrednostna slika spremenila na slabše. Ravno zaradi tega smo mi na posvetu poudarili in sprejeli tudi eno izmed teh izhodišč, da bomo še naprej zastopali ta vzorec vrednot slovenske pomladi, pa če ravno bomo ostali pri tem sami. Istočasno pa smo se zavezali, da bomo glede na stanje v slovenski družbi, državi, glede na krizo, pripravili, ko bo 100 dni mimo, začeli pripravljati en nov program za izhod iz krize, kako za Slovenijo jutri in s tem zaprli usta tistim kritikom, ki pravijo, da ne ponujamo dovolj veliko na politični sceni, kar seveda ni res. Nobena politična stranka v Sloveniji ni pripravila toliko programov razvoja Slovenije kot Slovenska demokratska stranka, ki sproti dopolnjuje, posodablja, ažurira in v tem smislu smo zagotovo najbolj proaktivni izmed vseh političnih sil v državi. Še mogoče stavek dva o obisku nemškega predsednika Gauka. Z predsednikom Gaukom smo v Slovenski demokratski stranki imeli stike že zlasti dr. Jože Pučnik, že v 90-ih letih. Z njim smo takrat pripravljali tudi oziroma z njegovim inštitutom, inštitut dr. Gauka iz Berlina, eno okroglo mizo konec 90-ih let skupaj z našim društvom Ivan Cankar, kjer smo govorili o problemih tranzicije in podobno. Moram reči, da smo se obiska, se še vedno, ne, zelo veselimo. Gre za pomembnega nemškega disidenta, veliko moralno avtoriteto evropske politike in veselili smo se tudi obiska in pa pogovora z njim. Verjeli smo, da bo sprejel tudi predstavnike največje opozicijske stranke ali pa predstavnike največje opozicijske sile v državi, vendar je prišlo do velikih in nenadnih zapletov in do tega sestanka jutri ne bo prišlo, kar zelo obžalujemo in nek način izražamo obžalovanje in pa tudi protest nad slovenskim delom organizacije tega obiska, ki je pač predstavnika največje opozicijske stranke izločila iz protokola. Mogoče še stavek dva o mednarodni demokratični zvezi IDU, ki je imela sestanek v Seulu. Jaz sem se ga prejšnji teden udeležil na tem srečanju, ki združuje nad 80 demokratičnih strank iz vsega sveta, gre za eno največjih internacional. Ustanovljena je bila leta 1983, Margaret Thatcher, Ronald Reagan,
Jacques Chirac, Helmut Kohl in drugi so ustanovili to asociacijo, predvsem z tega vidika, da bi te stranke demokratične usmeritve vplivale na razvoj demokracije v svetu in spremljale tudi življenje demokracije, demokratično klimo v svetu. No in opaženo je bilo tudi, so ponovno opazili težave v Sloveniji in na nek način izrazili solidarnost z Slovensko demokratsko stranko, ki je članica te asociacije in pa z njenim predsednikom Janezom Janšo.